Goranga. Kam gremo danes, Bakte? Babe Jatro po centru Ljubljane. Kakšna je tvoja izkušnja danes na podjetju? Moja izkušnja je, kako se pa je svetu in mi je ekstaza. Ok, kakor si že leto zbil zdaj? Zaenkrat še ne. Opak te, Denis, imaš kakšno zgodbico za mene? Kaj že bilo nekaj, kar ne enkrat začne pada dež. Zraven pa sije sonce. Sem rekel, kjera milost. Naši vdaji Padejatra 2018. Kako se ti zdi naša Padejatra? Kaj? A to? Dobri. Se vidimo po glasih. Nemoš pa še, a lahko mi že za dan šusta. Slišiš, da imaš eno lilo za mene? Ja sem srednji turski turist in sem rekel, izvolite. Kedonske piškoti iz Makedonije napravljeni so počesti do zime v rukam. Danes sem srečal eno gospo iz Francije, je rekla, jaz nisem Bog, sem balaj z Bogom. Je rekla, da bo prišla v tempel in je bila zelo definirana, ne? Se vidimo po glasih.